lepo pozdravljeni. Danes imam za vas nasvet, kako si lahko izboljšate svoje oči, da boste lažje videli, da se bo izboljšala vaša dioptrija. Ne vem, če veste, ampak nadangel Rafael je povezan z našim tretjim očesom in celim predelom glave in ušes. Se pravi, nadangela Rafaela vi lahko kličete zato, da izboljša vaš vid, da boste bolj jasno videli, da normalizira vašo dioptrijo, tako kot je v vaše najvišjo dobro, da vam omogoči, da bolj jasno slišite, recimo, če imate težave z vnetji ušes, ga lahko zaproste, da pozdravi tudi vaša ušesa. Res je, da je nadangel Rafael zdravilec in da mu pravijo tudi Bog zdravi, in da ga lahko pokličete generalno za kakršenkoli zdravstveni problem, ampak vedeti morate, da je vsak nadangel še posebej zadolžen za določene predele našega fizičnega telesa in tako je pač nadangel Rafael še posebej zadolžen za predel glave, oči, nosa in pa ušes. Tako da kadarkoli se vam bojo mogoče porodile kakršnekoli težave, ga preprosto pokličte, se z njim povežte in ga zaproste za zdravljenje. Priporočam vam, da nič ne vizualizirate, da ga samo pokličete in da opazujete, kaj se dogaja. In da ko ga kličete, ga ne samo proste, nadangel Rafael, pridi, pozdravi me, ampak da mu začnete postavljati vprašanja, ker šele vprašanja so tista, ki odprejo energijo in energijsko polje, zato da vi vidite, da imate številne možnosti izbere. Torej, Rafaelu lahko postavite vprašanje, kakšna energija, prostor in zavest sem lahko jaz in moje fizično telo, da z lahkoto, radostjo in slavo odpustim vse podzavestne, čustvene in pa miselne vzorce, ki mi onemogočajo, da bi jasno videla, da bi moje oči bile popolnoma zdrave, da bi jasno slišala, da bi moja ušesa bila popolnoma zdrava. In skratka, bodite pri tem kreativni in postavljite taka vprašanja, ki so vam blizu. Morate pa paziti, da ne postavljate vprašanja zakaj, ker če postavljate vprašanje zakaj, je to tako, kot da bi mešali po drekcu. A ne? Ker če pa vprašate, kaj lahko naredite, kaj morate odpustiti, da vam pomagajo in omogočijo, da odpustite vse, kar vam ne služi več, se pa to veliko lažje in hitreje zgodi. Torej, toliko za danes. Se vidimo in slišimo v naslednjem videu. Čau, čau!